Pojdite in naredite vse narode za moje učence. Svetovni dan mladih, Rio 2013. Direktor tiskovnega urada Svetega sedeža, pater Federico Lombardi, je na tiskovni konferenci podrobneje predstavil papežev program na Svetovnem dnevu mladih v Rio de Janeiro v Braziliji. Po njegovih besedah so vsi vznemirjeni pred tem prvim mednarodnim potovanjem papeža Frančiška. To je pomenljiv obisk, saj bo potoval na svojo celino, je dejal pater Lombardi. Več o tem Marta Jerebič. Papež Frančišek ni sam izbral kraja svojega prvega potovanja. Svetovni dan mladih v Riu je določil že njegov predhodnik Benedikt XVI. To se je pravzaprav zgodilo tudi Benediktu XVI, ko je na prvo potovanje odšel na SDM v Keln, dogodek pa je zasnoval že Janez Pavel II. Potovanje je bilo torej že določeno, vendar pa je papež Frančišek program obogatil še z drugimi dogodki, ki sprva niso bili načrtovani, naprimer obiskom svetišča v Aparesidi, revne četrti in srečanjem z vodstvom odbora latinskoameriških škofovskih konferenc. Sicer pa je papežev program podoben kot za druge svetovne dni mladih, sprejem v četrtek, molitveno bdenje v soboto in sklepna sveta maša v nedeljo. Pater Lombardi je spomnil, da je Janez Pavel II. Brazilijo obiskal 4-krat, Benedikt XVI. Pa 1-krat. Papež Frančišek je torej tretji papež, ki bo obiskal to državo. Zamisel svetovnih dni mladih se je rodila s pontifikatom Janeza Pavla II. Gre za srečanja mladih z vsega sveta s papežem, je dejal pater Lombardi. Svetovnih dni mladih si torej ni mogoče zamišljati brez papeža, je temeljni del dogodka. Naturalmente sappiamo che c'è questa situazione nelle ultime settimane. Pater Lombardi se je odzval tudi na proteste, ki v teh dneh potekajo v Braziliji. Mnogi se namreč sprašujejo, ali bodo potekali tudi v času papeževega obiska. Vatikanski tiskovni predstavnik je ob tem izrazil popolno zaupanje v oblasti, da bodo obvladale položaj, zato v Brazilijo odhajajo z vedrino, vedoč tudi, da ti protesti niso uperjeni proti papežu ali cerkvi. Pater Lombardi je še pojasnil, da papež Frančišek na letalu ne bo odgovarjal na vprašanje novinarjev, kot je bil to običaj doslej. Sveti oče jih bo le pozdravil.